Hejla, pozdravljene ponovno na mojem kanalu. Kar nekaj časa je že minilo od teh navadnih videov, da niso vlogi. Preprosto zato, ker mi je zmanjkalo ideje. O tem sem govorila že v enem vlogu. Danes sem se pa odločila, da je čas, da spet posnamem en video, ker ste me prosile, ker ste mi pisale. In sem se odločila, da začnem kar z enim make-upom. En nov puder sem dobila, tako da lete naprej. Kot sem uvodoma povedala, bomo danes začele z enim videom, in sicer z make-upom. Dobila sem od Hypoallergenic Bel nov njihov Nude Liquid Powder. Gre za intenzivno prekrivnost, 10-urno obstojnost. Glede na vse revije, glede na vse videe, ki sem jih pogledala za ta puder, sem se odločila, da ga tudi jaz probam. Vse ostalo, kar bom porabila, vam bom pokazala sproti in začnimo. Kot podlago za make-up v zadnjem času uporabljam tole. Naročam jo na iHerbu, stane okrog 16 evrov, je 90 ml. Gre pa za ful vlažilno kremo, ki vsebuje ceramide, niacinamide in pa hialuronsko kislino. Kremica je top. Za njo pa sem izvedela preko Anti-Age Anason. Ona, oprosti, če ni tako, ampak ja. Gledam jo zdaj redno, ker daje ful fajn na svete. To uporabim za podlago. Malo počakam, da se vpije. Ponavadi počakam, da se te podlage vpijajo vse 15 minut, ampak zdaj pač v primeru ne bom. Uporabim tole gobico. Zadnje čase ful uporabljam Real Techniques gobico, tole za nanos pudra, in je res top. Mislim, da sta dve v paketu 8 ali 9 evrov. Ali so 13, pa so bile v akciji. Ne vem. V glavnem, jaz jih zdaj skozi uporabljam. Pa začnimo. Odtenek, ki ga bom jaz uporabila, je nič ena. Koliko ga rabim, pojma nimam. Jaz si ga vedno na roko. Odtenek mislim, da mi bo super. Je kar fajn svetl. In še ne bo presvetl. In potem to potapkam v kožo. To zdaj ful slabo vidim. Pač, dosti težje se mazati tako pred kamero, kot pa dejansko pred ogledalom v kopalnici. Zelo lepo se je vpil v kožo. Videti ni, da bi mi pustil kje kakšne luske. Kaj se bo pa zgodilo? Mogoče ga še rabim malo. Malo imam občutek, kot da mi je malo presvetl. V bistvu bi imela tisti prejšnji nanos, pa imam čisto dovolj. Kaj opazim, je, da se mi je mogoče minimalno sidral v pore. Pa malo mi je poudarilo. Tu imam eno luskico zgoraj, mi je malo poudarilo. Drugače sem pa, moram reči, kar zadovoljna. Ampak se mi ne zdi, da bi mi osebno bolj prekril od tega. Ta je moj najljubši njihov. Mogoče mi malo podari te luskice. Vače sem pa zaenkrat zadovoljna. Čez bom nanesla ta puder v prahu. Tega uporabljam že kar nekaj časa. Zdaj edino, kaj mi je ful neroden za doziranje ven, in še nisem našla načina. Tako da ga pač kar malo obrnem, in koliko pade v pokrovček, ga potem pač za čopičem nanesem. Ampak tudi ne bom to tako kot v kopalnici. Potem ga pač nanesem čez celoten obraz. Sem pa s tem pudrom, moram reči, kar zadovoljna. Ampak spet ga pri nas ni za dobit. Kupite ga lahko na Beauty Bayu. Je pa cena, ne vem, mislim, da 15 evrov. Ampak je ga pa ogromno. Tako da jaz ga bom po moje imela dolgo. Takrat sem krati naročila tudi ta BH Cosmetics čopič, ki vam je v bistvu ni preveč čeč, ker se ni fiksen več, no. Zdaj vam nadaljujem z obrvmi. To ne bom nič drugače delala kot ponavadi. Uporabljam še zmeraj tole elfov vosek za obrvi, ker mi je še zmeraj najboljši. Res je, da moja oblika obrvi ni ravno najbolj
trenutno, ampak se mi zdi, da jih ta vosek naredi vseeno ful lepe. V bistvu, ko se enkrat navadiš tega voska, je vse ful enostavno. Ne vem, če sem zdaj sicer obliko zadela, da sta približno isti, ampak ok. Jaz jih potem vedno počešem, zato da niso tako močne. Potem bom uporabila tale od Rimmel London Kate Contour Illuminator Colored Blush. To že tudi uporabljam za kar nekaj časa, ampak mislim, da bom počasi, se te vidi glede na uporabo, ne? Ampak bom mogla počasi. Samo malo. Blush nanesem kar z enakim čopičem in sicer imam tega takega boševno rezanega. Nisem še našla podobnega. Upam, da bom kdaj. Da ga bom lahko končno zamenjala. Nanesem še highlighter, ki ga nanesem s tem čopičem, ampak bom danes uporabila tole Cubanito, ki jo imam že kar nekaj časa v svoji zbirki, pa nekak ne pride na vrsto. To je pa slabost prevelikega kupovanja make-upa. Diši pa ful za poletje, ne normalno. Evo. Ta Cubanita je bila v prodaji, mislim, da v lanskem letu. In potem jaz z malo večjim čopičem se skupaj malo zabrišem, ker ne maram tistih onih linij ful močnih. Lepe ta blaš. Lahko bi ga večkrat uporabila. Zdaj za oči. V zadnjem času uporabljam tole Sophie X paletko. Ne vem, zadnje čase mi ne paše, da nekaj ful podarjam oči. Zato uporabljam, sad ste videli, barve tole, tole in pa tole, ki sem jo že čisto ven spackala. V bistvu uporabim to čisto svetlo za celotno veko. Toliko samo, da izenačite barvo veke. Potem dam v tole gubo to barvo, tole tu. Malo rjavko stisnem toliko, da malo to linijo podarim. Pravim, zadnje čase mi je ful ne paše neki močno očesni make-up. Zdaj pa vzamem še ta fluffy malo bolj čopič. Pa vzamem tole malo bleščičkasto in tukaj zabričem, evo. In so oči gotove. Res čisto nežno, ker, kot sem rekla, mi zadnje čase ful ne paše, da ima vse po glavi to. Mi zadnje čase ful ne paše neki močno očesni make-up. Zaključim z maskaro Hypoallergenic Bel. Ta mi je še vedno ena izmed ljubših, čeprav bo počasi za vstran. Ampak mi je ful všeč. In je moj make-up bolj kot ne zaključen. Ta maskara je res top. In tudi ta podlaga, moram reči, da me je navdušila. Zgleda res ful, vseeno ful naravno. Pa vseeno se je zdaj, ko imam jo en čas na koži, lepo zlila. Zato se moram reči, da sem ful zadovoljna. Mislim, da bo zdaj tudi ta v uporabi. Dajte probati te njihove, te od Hypoallergenic Bel podlage. Ker mene so navdušile, no. Res, vedno si malo ustnice zbrišem, vedno nanesem karkoli na njih. Zdaj se bom znašla, pa bom kar malo te kreme nanesla, čeprav ni namenjeno to, ampak ok. Nanesla bom eno od teh Liquid Lipsticks, ki so mi jih tudi poslali iz tega Bel Cosmetics oziroma bodiženska.si. Vse te produkte od Bel Cosmetics lahko kupite tudi v drogerijah Tuš. Z prve roke vam lahko vem, da tega zagotovo imajo, ki ga jaz ful dolgo že uporabljam, ker sem ga zadnjič kupila. Tako da tam lahko vse vidite tudi v živo. Jaz bom pa danes nanesla na ta make-up, katera bi me dopasala. Jaz bom kar to malo bolj močno, ker je vse skupaj nežno, pa naj bo potem šminkica malo bolj močna, ampak zbrala sem, zbiram med tema dvema. Tudi da bo preveč močna, bom pa tudi to nanesla. Ne, to bo pretemno. Tako se je pa ful težko odločiti. Evo, bom pa to nanesla. To je odtenek Melbourne. Zdaj že sam na nos je precej suh. Tako da morate biti kar hitri. Barva je zares metalik. Evo.
Gre pa, kot sem rekla, za barvo Melburg. Vse ostale, če vas zanima, sem posvačala v enem od vlogov za nazaj. Zdaj zadnji vlog, ki sem ga posnela in je gor. Zdaj v bistvu... Evo, mislim, da se je čisto posušila. In... Če naredimo tak, ni v bistvu nič. Jaz sem zadovoljna z današnjim make-upom. Upam, da sem komu kaj pomagala, v glavnem. Te dve podlagici bosta zagotovo ostale obe dve še naprej, oziroma ta še naprej, ta pa bo postala del moje zbirke. Ta je itak top, s to ne boste nič zgrešile, je ful uporabna, ker v bistvu ne daje nobenega maskastega izgleda, ful daje taki svež naravn videz. In tale Aqua Jelly Makeup je res meni number one. Ta pa zdaj nova, kot sem rekla, Nude Liquid Powder Intense Cover. Jaz imam v odtenku nič ena. Zagotovo jo dobite v tušu, lahko tudi pogledate si jo tam živo. Je na tako kapalko. Tako da lahko v bistvu tudi ful precizno odmerjate. Jaz sem ful zadovoljna, tako da to je to. Šminkice pa tudi. Čisto se je posušila. In dejansko ne gre nikamor. To je to, kar sem vam želela za tokrat povedati, pokazati. Se vidimo v prihodnjem videu. Lepo se imejte ta čas. Ne pozabite všečkati videa, ne pozabite se naročiti na moj kanal, ne pozabite mi kaj napisati v komentar, karkoli, bom ful vesela. Se vidimo prihodnjič. Čau!